ne, podaljšanje interventnega zakona, ki že velja, plus ta 2% mase za plače bi skupaj pomenilo približno 350 milijonov evrov. Sam interventni zakon okrog 280 in to znižanje mase za plače samo v državnem proračunu, imamo pa potem še ostale blagajne približno 60 milijonov evrov. Če se spomnite pogajanj 22. decembra lani, ko smo bili skupaj s socialnim partnerjem potem tu v državnem zboru, je gospa Kandar takrat povedala, da interventni zakon v prvi polovici leta, ker je manj obremenjen, prinese 6 milijonov, do konca leta pa približno 260 do 280 milijonov. In sindikati so danes ponudili, oziroma prejšnji teden, da sprejmejo interventni zakon do konca leta. Se pravi, oba ukrepa.